Lepo pozdravljeni v petkovi Ptujski kroniki. V torek so na predpraznični večer v mestni občini Ptuj prižgali nekaj kresov. Gre za dolgoletno tradicijo pred 1. majem, praznikom dela. 1. maj, praznik dela, je priložnost za opozorila o trenutnem položaju delavcev in njihovih pravicah. Te pravice se skozi leta spreminjajo in 1. maj je dan, ko mnogi primerjajo stanje delavcev nekoč in danes. Mislim, da je 1. maj eden najpomembnejših državnih praznikov, praznik delavskega razreda, praznik spoštovanja dela, spoštovanja delavskih pravic, in mislim, da se še vedno premalo zavedamo tega, kako minljive so delavske pravice in kako se je vedno potrebno boriti za njih. Naj bi bil delavski praznik, ampak trenutno to ni več, se je vse izjalovilo iz tega. Praznuje ne, kjer si ga zaslužil. Ne pa, da vsi poprek praznujejo. Eni smo si ga zaslužili, eni pač ne, praznik dela. Oni, kjer so 30 let na sociali, si ga si ono ni zaslužil. Stopnja brezposelnosti v Sloveniji v zadnjem obdobju ustraja pri rekordno nizkih številkah. Ocenjuje se, da je bilo v februarju 2024 brezposelnih približno 33 tisoč oseb. Delodajalci na trgu dela že lep čas iščejo specifično delovno silo, ki je ni, in zato se nakazujejo poti, da bomo te delavce v prihodnosti najverjetneje dobili iz tujine. Glede na potrebe v različnih sektorjih bo nujno potrebno pač te ukrepe sprejeti, vendar je treba paziti na to, da ti delavci ostanejo za pravicami in da vemo, na kak način prihajajo ti ljudje v Slovenijo, da imajo vse potrebne dovoljenja in seveda tudi, da imajo vse potrebne pravice pri svojem delu. Od drugod ne, ampak vse to, kar je na borzi, pa mi najlahko zaposlili. Ta pogled, kaj je gledal, pa poslušal po medijih, da prvo vedaj borza spraznali. Ne, da socijalno trpi zaradi teh nekaterih. Naj borze spaznajo, pa ne bo primankovalo, mislim, da dosti ljudi so delate. Pred 1. majem, praznikom dela, so tudi na Ptuju zagoreli kresovi. Tradicionalno se je izkazalo brodarsko društvo Ranca Ptuj, se je izpeljalo plavajoči kres. Kot vsa leta do sedaj so kres prižgali pri Termo Ptuj in so ga varno spustili po reki Dravi do pristanišča Ranca. Največji kres v mestni občini Ptuj so prižgali na Panorami. Tega so postavili zaposleni v javni službi Ptuj in člani prostovoljnega gasilskega društva Ptuj. Slednji so tudi prižgali veliki kres, ob katerem se je zbralo lepo število obiskovalcev, ki so se na predpraznični večer tudi družili ob izbrani zabavni glasbi. Ker so motoristi in vozniki mopedov med najbolj izpostavljenimi skupinami udeležencev v cestnem prometu, še posebej pa mladi vozniki, je pred dnevi na Ptujskem poligonu potekal preventivni dogodek – usposabljanje motoristov in voznikov mopedov. Preventivni dogodek so že drugo leto zapored organizirali Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Ptuj v sodelovanju s policijo, zdravstvenim domom Maribor, združenjem šoferjev in avtomehanikov Ptuj in javnimi službami Ptuj. V bistvu je pa namen tega vsega, da se motoristi pripravijo na začetek motoristične sezone. Sam potek oziroma postopek je takšen, da najprej so motoristi oziroma je motorist malo povedal, kakšne so kaj je potrebno paziti na začetku motoristične sezone, in potem je tudi reševalec motorist povedal, kakšni so postopki, če pride do poškodbe motorista, kako se treba ravnati. In pa Združenje šoferjev in avtomehanikov ima en poligon, kjer simulira različne stopnje alkoholiziranosti, se pravi alkoočala, s katerimi lahko vidimo, kako se človek obnaša takrat, ko je pod vplivom alkohola. Zaradi lepega vremena se je sicer motoristična sezona že začela. Zaradi ranljivosti tovrstnih udeležencev v prometu pa so ti dogodki še kako pomembni. Ja, vsekakor opažamo, da je vsako leto več motoristov na cesti. Če glavno se pa to ne odraža pri teh naših preventivnih dogodkih, kjer je v bistvu samo enih par motoristov prišlo na to izobraževanje, usposabljanje. Če ravno smo imeli v bistvu medijsko zelo tudi pokrito zadevo, da je obveščenost velika, tudi motoristične klube smo obvestili v njihovo elektronskih pošta, ampak enostavno se ne udeležijo takšni preventivni dogodkov. So pa vsekakor zelo izpostavljeni v samem prometu,
kar so ranljivejši in se tudi zgodi veliko prometne nesreč, kjer motoristi največkrat potegnejo ta kratko. Aprila je na Ptuju v Grand Hotelu Primož potekala konferenca Dnevi prava zasebnosti in varovanja informacij. Zasebnost in varovanje informacij je pomembno področje poslovanja vsake organizacije. Vprašanje pa je, ali se tega dovolj zavedajo. S to agendo so bili dnevi prava zasebnosti in varovanja informacij organizirani že 10. za povrstjo. Zato pač traja že tako dolgo, ker je treba v bistvu to zavest, pomen zasebnosti, informacijske varnosti pač razvijati naprej. Ne? Poznamo zelo veliko področji, ki se odpirajo, sploh zdaj z digitalizacijo, novimi tehnologijami. Vsako leto se nam odprajajo nova vprašanja, tudi dobimo nove zakone, predpise in je vedno tem novih in novih. Konferenca je zajemala vsa področja delovanja, od zakonodaje do umetne inteligence. Začnemo z našo klasično tematiko, oziroma to smo že začeli, ne, z varstvom osebnih podatkov, GDPR-jem in ZVOP-om. Zdaj le po kosilu se bomo lotili bolj informacijske varnosti in tveganj, ki ga prinaša obdelava za pač zasebnike, za posameznike. Potem pa bomo šli res na to področje naših sorodnih, jaz rečem, zakonskih predpisov. To je tudi na konc koncev akt o umetni inteligenci, potem je za akt o digitalnih storitvah, digitalnih trgih in tako naprej. Z razvojem tehnologij se odpira veliko področij, ki predstavljajo nove izzive in tveganja. Zato so to vrstna srečanja še kako pomembna. Če se spomnimo leta 2018, ki je ta nova funkcija DPO postala pač neka nov poklic, smo bili v bistvu na novo vsi, ne? In nam je to, ko smo se povezali, med sabo dogovarjali, kako bomo kaj organizirali, kako bomo sodelovali s svojimi zaposlenimi sodelavci v svojih organizacijah, nam je to zelo, zelo veliko pomagalo. In zdaj bo pri umetni inteligenciji enako. Učili se bomo, nimamo odgovorov. Ne? In povsem napačno se mi zdi tudi čakati, ne? Da bomo vsi pametni. Ne bomo, ker moramo se pač do tega znanja, do teh izkušenj pridati. Je pa tudi res, da se veliko konceptov, ki smo se jih mi že na GDPR-ju naučili in jih uporabljamo, že rečemo kar dobrih 5 let, se jih lepo prenaša tudi na področje umetne inteligence. Tako da jaz mislim, da je to neka naravna pot, da se tudi s tem zdaj več ukvarjamo. Na konferenci so s priznanimi domačimi in tujimi predavatelji odpirali pomembne teme z področja varovanja osebnih podatkov, informacijske varnosti in zasebnosti in tudi vpliva umetne inteligence v povezavi z nedavno sprejetim aktom o umetni inteligenci. V refektoriju Minerijskega samostana je potekalo zadnje dejanje ocenjevanja Vino Ptuj 2024. Na slavnostni prireditvi so namreč podelili priznanja za vsa vina, ki so dosegla višje kakovosti. Ocenjevanje Vino Ptuj se je pričelo že z osamosvojitvijo in je letos potekalo že 33. za povrstjo. Ja, sigurno neki začetek je, da ko dolgo pa boš organiziral nekaj prireditev, pa vedno vprašanja, ne? Vse je odvisno od, kaj jaz vem, organizatora, pa na koncu sreče, pa če se prireditev prime, potem je tudi peleš naprej, tako da. Smo veseli, da smo se očakali Kristusovih let in upamo, da bo še šlo naprej tako. Letos je bilo na ocenjevanje, ki ga je pod vodstvom Tadeje Vodovnik Plevnik opravila 10-članska komisija, prijavljenih večje število vinogradnikov kot lani. Imeli smo 79 vinogradnikov, ki je prineslo 153 vzorcev vina, belih, rdečih in tudi bile so dve penine. Na podelitvi so razglasili celo 9 prvakov sort in 2 šampiona. Kakšna pa je razlika? Šampion je najvišja ocena pri rednih trgatvah za suho vino in pa pol suho vino. Potrebujemo tudi prvake predikato, vendar letos ga ni bilo. More pa biti vsaj 10 sort v konkurenci. Prvake pa so za sorte in more biti v konkurenci vsaj 10 sort in najvišja oceno vino, kot je po pravilniku suho do 7 briksov, je šampion oziroma prvak sorte in pa polsuho vino je pa tam do 8 briksov, tu pa podeljujemo prvaka za polsuho vino oziroma prvaka sorte. Ocenjevalna komisija, ki je opravila letošnji izbor nagrajencev, je bila s splošno kakovostjo oddanih vzorcev zadovoljna. Ja, glede na težke pogoje v lanskem letu so bila vina razpoložena, vinogradniki so prinesli dokaj kvalitetna vina,
Bilo je sicer nekaj majhnega napak, vendar to je zanemarljivo, to je vsako leto se zgodi, da dokaj ne ustrezno ne ukrepa v kleti, drugače pa so bila vina več ali manj 58% vrhunska, tako da imamo v glavnem skoraj 80 zlatih priznam, če se nisem zmotil, ostalo pa so kakovostna vina. V mestnem kinu Ptuj so pripravili projekcijo filma Zbudi me, ki je sledil pogovor z režiserjem Markom Šantičem. Slednji je razkril podrobnosti o nastajanju tega novega uspešnega slovenskega filma. Od ideje do realizacije filma Zbudi me je minilo kar 7 let. Ustvarjalci so s projektom začeli leta 2015. Leta 2021 so 32 snemalnih dni bili na terenu in sledilo je leto dni postprodukcije. Rezultat je odlična sodobna drama, ki odpira veliko aktualnih vprašanj. Začeli smo z Goranom pisati scenarij 2015 in so bila nekako motivirana z temo amnezije in z nekega strahu, ne pred drugačnostjo, pred odorom druge kulture. Tako da v bistvu ta proces je trajal zelo dolgo in smo se tudi malo bali, da ne bi, ko film pride ven, da ne bi več bil film aktualen. Ampak zdaj je v bistvu leto 2024 in se nam zdi, da ta tema je še bolj aktualna in je nek dokaz, da v bistvu svet se sam kopičijo težave, da jih ne znamo enostavno reševati, ne? In sami kopičimo in so te težave bolj kompleksne. Film prinaša aktualno zgodbo o ksenofobiji, kolektivni izgubi spomina in iskanju novih začetkov. Ne bi na nek način hoteli zdaj, da neki upozarja ali da moralizira, raje bi da potakne neko debato, nek razmislek, ne, o današnjem času i o tem kako naprej, da nam da nek čas za razmislek, ne, ker se nam zdi tudi, da film to lahko ponuja. Ne. Glavni lik Rok se zbudi v bolnišnici, kjer je po nesreči pristal nezavesten. Rok se ne spomni svoje neke osebne zgodovine in on v bistvu pride v svoje mesto kot neka tabula raza. In s takvimi nekimi predpostavkami on v bistvu poskuša z nekim zdravim razumom dojeti stvari in nekak zdravim razumom iti naprej in vidi, da pač ta stara družba in to njegovo staro življenje enostavno ni šlo v pravo smer in poskuša nekako popraviti stvari, kakor se le da. Ptujski premieri je sledil pogovor, ki ga je moderiral Aljoša Toplak z režiserjem Markom Šantičem. Ta je v zadnjih mesecih opravil kar nekaj podobnih promocijskih aktivnosti za svoj tretji celovečerni film. Po projekcijah smo že tudi nekaj projekcij po Sloveniji in vedno pač tudi pridejo eni, ki so ganjeni, eni, ki jih je nekaj stislo, eni, ki jih je zaskrbelo, eni, ki vidijo pozitivno prihodnost. Ne? Tako da se mi vse te odzive se mi zdijo zelo, zelo, mislim, sem zelo hvaležen, ker se vidim, da pač vsak gledalec res se ga film dotakne in ga nekako motivira za nek razmislek in premislek. Na zadnjem festivalu slovenskega filma je film Zbudi me postal dobitnik 5 vesen. V bistvu ne samo za filmske režiserje, ampak za tudi igralce in vse avtorje pri filmu je pol vsaka nagrada ena satisfakcija, da pač in potrditev, da delamo v neki pravi smeri, ne, na pravi način. Režiser Marko Šantič je vesel dobrega odziva novega slovenskega celovečernega filma, ki so ga predstavili tudi na nekaterih uveljavljenih svetovnih filmskih festivalih. Pokal Poli vsako leto predstavlja eno izmed otvoritvenih kolesarskih dirk nove sezone. Tudi v to sezono so mladi kolesarji vstopili na krožni dirki v Hajdošah. Kolesarski klub Perutnina Ptuj je izvedel kolesarsko dirko za pokal Poli 2024, ki je potekala v 11 starostnih kategorijah. Na krožni 4-kilometrski ravninski progi v Hajdošah so tekmovali od dečkov in deklice do rekreativnih kolesarjev. Skupno jih je bilo prijavljenih kar 305, ki so prišli iz Avstrije, Madžarske, Hrvaške in Slovenije. Dobro je bil zastopan tudi kolesarski klub Perutnina Ptuj, ki je na domači dirki dosegel 2 zmagi in drugo mesto. Med deklicami B je zmagala Živa Bohak in druga je bila Vivi Oblak, medtem ko je med mlajšimi mladinkami zmagala Hana Jeromel. V moški konkurenci je iz kolesarskega kluba Perutnina Ptuj bil David Adam IV. Med mlajšimi mladinci, med dečki A pa je Anej Resman zasedel 7. mesto in Matija Lačen 10. mesto.
Zaključili smo tudi tokratno kroniko, do prihodnjega tedna pa prijazen pozdrav.